Danes bomo v meni obrisali prah iz Ibice, pa Andraž odgovoril na par vprašanj, ki jih ima. No, zdaj pa bliža se pomlad in jaz mislim, da je skrajen cajt, da mi malo pogledamo tudi tole Ibico, primožega novega oldtimerja. Jaz pa v bistvu imam itak milijon vprašanj, zato ker roko na srce, kakor imamo midva podoben okus za avte, imamo tudi skrajno različen okus za avte, Ja. sploh kar se tiče novih pa starih avtov. A je tako? Ja, jaz sem bila stara duša, tu ni nobena skrivnost, da me res zanimajo starodobniki. In dale tukaj je bila kar ena taka dolgoletna želja. A boš še mene opisal? Še tebe, ti si pa bolj nova duša. Če ni ekrana. Ja, navdušenec nad digitalizacijo, novimi oblikami. Pač po svoje malo kontra meni, ampak tudi meni so všeč digitalni zasloni, kar res v koraku s časom pa pač lepo naredi notranjost avta, pa še marsikaj drugega. Moram pa priznati, vsakič, ko me pa pele s čim takim, takrat pa se tudi v meni nekaj prebuja, ampak za tistih par minut, ne pa pol, kaj je treba to šraufat, pa mirkat, pa gledat, pa tako naprej. In jaz sem rekel, da bi danes v bistvu skupaj šli malo čez eno tako leto lastnika starodobnika, tako da malo poveš, kako sploh zgleda imeti eno tako stvar v lasti, ker se mi zdi, da to ni tako, kot nov avto, ki pač je tisti enkraten letni servis, pa gume se zamenja, drugega pa že skoraj ne bi smel biti, razen če je kakšna taka znamka, ampak pustimo, ne bomo zdaj kopali tja. Zdaj, čisto je odvisno od lastnika, ne? Eni pravijo, da star avto rabi več pozornosti, eni da manj, tako da tu je bolj stvar okusa in navade. Jaz z Ibica lani v bistvu nisem imel še cele sezone, zaradi tega, ker sem je komaj dobil, ker je bila pač generalno restavrirana, obnovljena, kar se tudi pa zna, da je pač res je lep izdelek. Prej sem imel fičkota, z njim sem pa imel kar nekaj par lepih sezon. Tisto je pa res stara duša avto, brez kakšne elektronike, sem tisti ta pravi fizični mehanizmi. Moram reči, da tudi, ko ga je meni dal parkrat zapeljati, me je bilo kar malo strah, ker dobesedno na neki točki, ko greš več kot 70 na uro, se počutiš, kot da si na enem kolesu. Nagiba se lih tako in volan je ogromen, kot ena balanca in ja, skoraj malo nevaren. Tako da, ko mi je pa dal Ibico zaprobati zapeljati, to je pa v bistvu nekaj drugega, ampak te vam je iti od začetka zdaj. Tu je Ibiza SXI, v bistvu v današnjih cajtih bi tu bila Ibiza FR ali pa Cupra. Takrat, ko je v bistvu se začel z nekimi malo športnimi, se je temu rekel SXI. Je leten 1990, tako da je v bistvu ena izmed prvih, oziroma je ta prva, pol je prišel še en facelift, kar pa meni osebno že ni bil več lih toliko všeč. Zdaj je tako neka mala zanimivost, ta model oziroma Ibiza letos praznuje že 40 let, s tistim to novim oziroma tudi bi rekel ta zadnjim modelom, je v bistvu kar taka lepa številka. Pa tudi v ozadju je ena taka zanimiva zgodba, kako je ta avto prišel do mene. Najdel sem ga na Dunaju, pa smo se pa z bratom in z Andražem smo se odločili, da ga pač gremo jeskat. Sposodili smo si avto vleka in smo šli. In smo v bistvu gor pogledali, v bistvu je bil nek kot barn fajn, se pravi je bilo v enem skladišču, gor je bilo pol centimetra prahu. Tako res posebno doživetje, ki mislim, da ga lahko tudi Andraž potrdi. Mi vsi taki bolj nepoznavalci za stajne oziroma samo karoserijsko stajne in vse, mi smo bili pač ful navdušeni nad samim avtom, ker je pač res nekaj posebenega. Tako da smo ga pač kupili, prepeljali, pa smo povedali, da je bilo treba, da bo treba vložiti poln dela in zato je tudi ta proces trajal tam enih 3 leta. Tako da je lahko pod vprašanjem moja potrpežljivost, na koncu sem zdržal in pač tukaj je in res sem vesel. Je pa tudi res, da s tem se je mogel posloviti fičko, najprej sem upal, da bom lahko jemal oba, dva starodobnika, s cajtem pa vidiš, da to ni lih izvedljivo, tudi finančno ne, vzdrževati dva stara avta ni lih najbolj simpel, pa že pri tem sem vedel, da je bilo res kar dosti vložka, cajta in potrpljenja. Ta proces samega iskanja, pa
pridobivanja tega avta je bil pač tudi meni res zanimiv, zato ker enostavno. Druga stvar, ki se je že takoj zataknila, so bile gurtne, ker pač s Primožem sva do zdaj vezala drva ali pa, ne Ja, vem, razno razne predmete na jaz sem še prikolico, palete, ne pa avte, ker pač prvo kot prvo ta spodaj nima nekih hudih točk za privesti, tako da je bilo treba pač čez gume, kar pa spet, če nimaš ta pravih gurtelj, je spet malo težko, ampak v glavnem prišli smo in avto je prišel domov in ja, tako kot je Primož rekel, ki se je prvič opravil, ga je kar malo kap, ampak jaz pravim, tako kot vsaka stvar, res taka dobra stvar, pač ima nek proces, ki ga je treba izvesti in pol, da prideš do sem. In se mi zdi, da zdaj je pa aj kdo opazil, pač Primož ima slajke gor na avtu, tako da tudi to je nekaj posebenega. Meni je ful všeč, da je pač tak mal OEM plus, da ni čist vse po regelcih, ampak je pač to ene lepe feltne gor, pa malo bolj hude gume, pa pač volan. Je pa bila vsaj notranjost v zelo lepem stanju. Ja, z izjemo mogoče vratnih panelov, tam je še malo dela, ampak zaenkrat je super. Velika želja so bile res feltne, da so original, ker so res izjemnega dizajna. Pač se mi zdi, da starodobniki imajo sploh pasivno dušo, če imajo tiste original feltne. Ja, gume so ekstra. Pa še en dodatek je v notranjosti, volan, kar se mi zdi, da ga naredi ta malega športnika, tudi če mogoče tu ni lih. Zdaj pa stvari, ki mene zanimajo, ki jih ne vem, ki se niti ne poglabljam, ki me ne zanimajo toliko, ampak zdaj bi pa rad vedel počas. Kaj se s tem avtom dogaja zdaj pozimi? Ja, v bistvu sameva, tako na hitro povedano. Je pa tako zdaj, ja, ta so mnenja različna. Jaz leta sem jih malo cajt povozil in sem mogoče jih premalo pozornosti namenil Ibiz. Je bila preklopljena na akumulator. Sred zime oziroma kakšne pol meseca ali pa mesec nazaj sem ga šel vžgat, ker me je pač zanimalo, če bo tu še zalaufal normalno in je. Po mojem zadruhlici si bom štimal tista Ja, podaljševalec. podaljševalec oziroma tista baterija akumulatorja, da je pač preklopljen, ali pa bom vzel akumulator ven, da ne bo bil v bistvu stalno preklopljen. Tako da tu je ena izmed stvari, ki bom najbolj zadruhlic spremenil. Zdaj, prav kaj dosti drugega nisem bila, je pač večinoma pokrita, lih malo je prašna. Tako da v bistvu ni prav zahtevna pozimi, bel je pol čez leto. Ampak voziš je pa ne, zakaj? Vozim je pa ne zaradi soli, ker se mi zdi škoda, da bi uničeval avto v teh zimskih razmerah, čeprav ja, zima letos ni bila huda, ampak ceste so bile pa vseeno posoljene in se mi zdi škoda. Pač to je v bistvu bel en tak zbirateljski avto, avto za duša in je bel garažni primer, no, vsaj za čez zima. Ok, zdaj pa naslednje logično vprašanje, kaj pa sledi, glede na to, da se zdaj bliža pomlad. Kakšen je v bistvu postopek, ker po moje ne moreš jih sam ožgati pa iti ven pa gas takoj pozali. Ja, fajn je, da ga lih malo zluftaš, tudi prevetriš bremze, žlajfe. Prva stvar, ki je maha, bo treba vžgati, da se lih malo olje zalaufa, da vse te kočine stečejo po žilah. In po bi tudi v bistvu preveril nivo olja, da pač vidim, če ga je dost, ne sme ga biti preveč, ne sme ga biti premalo. Po mojem, da se ima iz kakšnih razlogov. In pol naslednja stvar je obisk črpalke. Jaz tukaj nimam kompresorja, tako da bi mogel tam preveriti tlak v gumah. To je tudi kar pomembna stvar, ker če ne, ni lih prijetno za gume, lahko se hitro obrabi ali pa še kaj hujšega prije. Kako pa preprečiš, da se ne usede zdaj pozimi, da ne rata kakšne bule, ko ga premikaš? Ja, fajn bi bilo, da bi ga premikal, ampak kot sem že prej rekel, sem premalo cajta namenil Ibiz. Tako da bomo videli zdaj, kaj bo ta prava sezona, če bo kaj Če bo kaj rukal. skakal, če ne pa hiter en burnout, pa se bo vse Ja. poglihal. Sej čez tajce vse tu pa prav. Še ena stvar me zanima, ker v bistvu še nikoli nisem pogledal. Se pravi, Fičo je imel bobnaste zavore, ne? Bobnasto, Spredi in ja. zadje. Kaj pa ta? Ta pa mislim, da ima sem zadi. Spredi pa Piše pa, mislim, diske. da ima spet diske. Ja. No, vidiš. Tako da že tukaj bo malo razlike, pa ja, kot sem že rekel, žlajfe, tri streba, jih malo spucati, malo preprobati, če dobro dela je. Če pač ne,
bo treba na dvigalu. Kaj pa glede goriva, a pustiš po zim poln tank ali prazen? Ma, mislim, da pri Fičetu sem jem v polhnega, tukaj pa zdaj tudi mislim, da je bil kar polhnega. Ja. Ja. Ja, da je skos v bistvu tekočina noter. Da ja, mislim, nekaj, da pravijo, da je priporočljiv, velik zaradi tega, da ni kaj noter. Ješ to pa vem iz vrtnih kosilenc pa fri. A, evo, pride prav tudi kaj tega. Ja. Prvi road trip, kam? Mislim, po mojem, kamorkoli grem, oziroma itak Zala je te prva, ki pride v poštev, pol pa najboljši. Za tiste, ki ne veste, to je cesta iz Idrije proti Hotedršici, se pravi, ven iz Idrije. Vrhunski ovinki, vrhunski asfalt, saj po večini, pa kar so pred leti prepucali, da so posekali tist dreve, toliko dober razgled dol čez celo traso, da se je res užitek pelati. Ta ja, zidar je do Kalce res lepa, ali pa bi rekel tudi zidar je do Črnega vrha oziroma do Cola, je tudi vrhunska. Ali pa tudi v kontra smer. Tudi kontra, recimo, proti Tolminu. Ja. Uf, tam je pa tudi zdaj v bistvu praktično avtocesta za nas, ki smo lih malo bolj vajni ovinkov in vse ga lahko fajn spustiš. Mislim, da bo leta skar mogla. Je pa še ena stvar, ki sem rekel, da je bo pa leta siguren naredila, zdaj, ki ima oba kakor toliko zanimive avte. Mora pa en nov cover za na Facebook narediti pa oba avta skupaj. To bi bilo pa počas cajt. Jaz se spomnim, ko sva šla enkrat iz Jari iz GRMN, pa še z moja Ibica, ta prejšnja, ta novejša. No ja, novejša, 2016 letnik. So se ustavila nad Vrhpoljem v tistih lepih rajdah. Je bilo kar. To fotko mora tudi prepeti. Ja. To so pa kakšne stvari, kaj si res rečeš, pismo, tle se morava zdaj ustaviti, pa naresti eno fotko sam za to, da bova čez par let pogledala nazaj, ker se pol vsi ti občutki nazaj zbudijo in si tako, ja. Pismo, kva bi dal še za en tak dan, tako da ja, to je kar. Zdaj smo pa sred leta, ti se voziš, čudežno imaš čas vsak vikend iti na izlet s tem avtom, čudežno, to verjeta ni tako easy, ampak. Glede na to, da ni nov avto, pa že novi avti se danes kvarijo, kada so, ne vem, kdo jih se stavljal, ampak kako je pa pri takih stvarih, povej, pa mogoče tudi odfičo tam malo kakšno zgodbo, kako se je dogajalo, kam to peleš, a so deli, a to sam narediš, a to kdo drug zna? Ja, fičo je precej specifičen zaradi tega, ker je v bistvu tisti jugoslovanski avto, a ne, in je bilo, tisti deli so res stari, ampak na presenečenje mene in mnogih drugih je precej rezervnih ali pa nadomestnih delov, kaj jih še zdaj dobiš nove, rabljenih tudi, marskajšnjih imajo kakšnih haraša, ne, tako da tukaj... Sploh ni, kaj jih uporabljajo za rejli. Ja, tam ja, se mi zdi, da ja. Je po vsaki etapi je kakšna stvar že v bistvu nujna ja, zamenjava. Tam, tam je po mojem kar ja, vsaka etapa skoraj, ali pa vsak rejli, sigurno, so tudi junaki, res kapo dol, da dirkajo svičko tam, oziroma da dirkate svičko tam. Fajn bi bilo videti, če kaj taha, še kaj še naha več, ne, da bi bilo še malo bolj zanimivo, ampak kadar fičko zapile čez trase relija, pač folk pa nori zaradi taha, ker to je avto mnohih, ne. Vsi so si ikona. Hala, ikona. Vsi so si ga želili, vsi si ga želijo. Ja. Fičko bo ostavili v spominu, včasih me še malo zabali, sam življenje gre naprej in pol prej tudi kaj taha, malo drhačnega, da jih malo popestriš. Če se je fičko pokvaril, jaz nisem kakšen tehnični tip, tu si še danes očitam. Če bi še enkrat se odločil, bi šel bolj v tehnične smeri, bolj tehnične vode. Mislim, da vsi, ki prije do kakšnega tazga problema, bi bili najraje mehaniki ali pa kakšni inženjeri ali pa karkoli tazga. Ampak je še veliko takih mojstrov, starejših, ki je fičko ta v mezincu, so bili tudi mehaniki v tistih cajtih in res pa znajo zadeve. Tako da največ, kad sem se obrnil na kakšnega taha gospoda, kaj ima kar izpodkovan v znanju in veliko sem dobil kakšne fajne svete. Tako da načeloma res ni bilo kakšnih problemov. Tudi recimo vodna pumpa, ki mi je šla falit, sem je dobil iz Nemčije. Nova, za res malo denarja in je bila čisto super. Čeprav se eni pravili, pač ni v redu, ampak je držala do takrat, ko sem ga prodal. Meni je smešno, fičko je šel v Nemčijo. Niha pri nas. Tako da, še ena taka zanimivost. Ne morate ga srečati ne, na cesti. Ne, razen hor.
Paribic pa že v bistvu v fazi obnove, restauriranja je bilo kar precej enih izzivov, težav, zaradi tega, ker je pa zelo specifičen avto. V Evropi je že nasplošno zelo malo, Koliko jih je pa v Sloveniji? v Sloveniji mislim, da je edina. Vsaj tale pred faceliftom, kukar je edina, ena vinda je bila rdeča, se je prodala na Autonetu, ki je bila že z novejšimi lučmi, tako da jih je res zelo malo. Oziroma še ena je. Še ena je ena zelena, ampak zdaj pa ne vem več, ki je. Tako da, ene par jih je. Če ima še kdo, naj mi pa kaže, ker pač sem navdušen nad takimi avti. Ja, in ene par delov sem dobil iz Španije, kaj je bilo treba, nekaj iz Italije. Nekaj je bil zgolj približek, ampak vseeno paše na ta avto. Tako da, ni bilo enostavno, pa še zmeraj mogoče kakšna malenkost manjka, kar bi bilo fajn, da bi jo dobil vsem. Se pravi, cajta zmeri primanjkuje, se mi zdi, da tudi pri tebi, tudi pri Hyundaiju ali Čisto pa na isto. splošno. No. Pod pokrovom, pa ne se ne bo čist lih, normalen test, ampak pod pokrovom skriva 1,5 literski bencinski motor. Tehnika motorja in menjalnika je bila deljena skupaj s Porschejem, tako da pa sem imel tukaj nekaj posle, kaj je mogel sejati Porsche, plačati neke marke oziroma nekaj denarja, da je lahko pač uporabil ta napis. Ima 90 konjev. Ima pa tudi še ena močnejša zvedenka z isto prostornino, tudi 100 konjev, ampak že 90 konjev, res, res lepo skoč. In se mi zdi, da je za tak avto, sploh za take moje potrebe, ki je pač bel za duša, čist zadost. Ima tudi rezervna guma, tukaj noter, kar v današnjih cajtih nismo več lih navajeni. Tu je ena stvar, ki jo moram še obnoviti, oziroma ta je še pač precej rjasta, je še v originalu, mislim, da je cel Pirellijeva. Andraž je pa rekel, da je van, da je še mu manj teže, bo še bolj šlo. Ima 900 kg, kar se mi ne zdi lih velik, fičko je dober, fičko jih jemo še manj, ampak jemo tudi precej, precej manj konjev. Razmerje moči med tale in tista moja prejšnja, 2,16-letnik je v bistvu isto. Teža in moč je bila enaka. Tako da si predstavljate, da res lepo skoči, čeprav tista ta nova ima tudi turbinca, ampak ta je na rab, ta je čisto super, tako je. Ena stvar so še mehlenke, avto je že v originalu, imamo take mehlenke, tako da sem res porabil veliko, veliko cajta, da sem jih sploh najdel, oziroma se jih dobi, ampak so drage. Dobil sem jih v Franciji, tako da za mislim, da je njih 80 ali 90 evrov, kar je zelo dobra cena. Motor je bil generalno obnovljen, po avtovleki in popravili štucin. Tam je bil v bistvu generalno restauriran cel avto. Zbral sem si taka mišja siva barva, ker pač v originalu je bila črna. Jaz pa res nisem kakšen navdušenec na črna barva, zaradi tega, ker pa bi se res vse poznalo in bi mogel kar naprej pucati. Ful se mi dopade, zaradi tega, ker taka barva je imel tudi štucina v džimni. Nisem kul pokazala, bo Andraž dal notranja slika, res je bil hud. In tu mislim, da je barva od BMW-ja, če se ne motim, tisti starodobniki, lepa generacija. In pa še tale notranjost. Tukaj pa štucin je imel veliko velik dela, razen tega, da je mogel cel avto razdreti pa pol sestaviti. Štucinu so res imeli veliko dela, da so ta avto spravilo tako stanje, kot je. Kapo dol cilj ekip, da jim je ratalo to narediti, ka moja duša je zelo vesela. Po mojem pa, če bi še enkrat prišel s kakšna taka ideja, pa bi ga prosil, če štima ima še kakšen avto za me, bi rekel ne. Jaz razumem zaradi tega, ker imajo že generalno oziroma vsak dan imajo ogromno dela, servisi s popravili, z vleko in ja, si predstavljam, da ni enostavno furati takega posla in pol, da dobiš še kakšen tak projekt, ki pa moja ni lih edini. Ja, bi marsikaj znoril, ampak smo prišli skupaj, da je finha zaključka. Ja, bova pa ta avto pokazala, ima belo detajle, zunaj na vremenu, ko bo sezona, zdaj smo bili v grobem, bo pa res, cajde zapeljemo nazaj. No, jaz moram vseeno tri stvari poudariti, v bistvu, ki so meni izredno všeč pri tem avtu, tudi če nisem toliko za starodobnike, ampak dva spoilerjema, že to je wow. Pa tudi tele obrobe, tle, pač dobesedno wide body, ki ga naredi vrhunskega, pa še v bistvu ta podrt setup gum zadaj je pač vrhunski in tudi sam avto se pele noro. Pa meni je ful všeč, ker je tako lepo spuščen, ker ni to spet en traktor velik,
dejansko pač neka športna različica tega avta. Jaz v bistvu nimam več nekih vprašanj. Zvedel sem vse, kar sem hotel, kar sem rabil. Zdaj pa nam v bistvu preostane samo še, da prije pomlad in da se začne ustvarjati spomine in hoditi na road tripe s temi avti. Zeha ne bo ožgala, ka. Ker bo oba umrla tu Ja. noter, verjeten. Ma pa dober zvok, priznam. Res tak, pa ta prav. Tu ni še nobenih filtrov, pa OPF-ov, pa GPF-jev, Nič. pa ne vem kva, pa resonatorjev. Se mi zdi, da je tako, kot da malo zareže, kaj daš pa ha, so tako prav, a tako pasiven zvok, je res. Res dobro. Tako da, zdaj pa, če ima kdo še kakšno vprašanje, napišite spodaj v komentar, da bo v bistvu to lahko uporabila tudi kot vodilo za naslednji video, ki ga bova pač posnela s tole ibico, ker stvari je ogromno, ogromno enih bombončkov, ogromno, sploh tisti, ki pač poznate take avte, sigurno veste bolj kot jaz, tako da se že veselim, da se greva spet zapeljati sam, da ta pesek pa to sol pometejo z ceste, pa mislim, da nas noben ne more ustaviti. Ja, kaj na tih gumih se kar marsikaj prime.